Dober večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Letošnji adventni čas se je iztekel, pred nami pa so Božič in tisti dnevi, ko naj bi si vzeli več časa za tisto in tiste, ki jih imamo najraje. Je Božič danes še praznik, ki povezuje, ki združuje in ki družino postavlja na prvo mesto? O tem in še čem bo nocoj z nami delil misli prelat dr. Janez Gril, ekonom Novomeške škofijske gospodarske uprave. Gospod Gril, lepo pozdravljen in dober večer. Dober večer. Torej, kot sem dejal uvodoma, adventni čas se je iztekel in kaj je za vas dobra adventna priprava na Božič in kako ste se vi osebno pripravili na prihod Božiča? Glejte, veliko sem bral, v roke sem imel svetopismo, zlasti tiste odlomke, ki se berejo ob nedeljah in premišljeval, kaj naj pri meni pomenijo in potem, kako naj to vsebino povem na način, da bodo ljudje, ki me bodo ob nedeljah poslušali, razumeli, da gre za en velik dogodek, da gre za en velik praznik, da tam smo vsi vključeni in da nas božični prazniki navdajo z veseljem, upanjem in takšnimi lepimi občutki, kar ni samo po sebi razumljivo. Se živimo v nekem čudnem svetu, ki je pogosto zelo drugačen od tega. Vemo, da v tem adventnem času je torej tudi čas pričakovanja. In ko morda vi v spominih odhajate nazaj v leta, v otroška leta, ko se spominjate, kakšni spomini prihajajo na plano v krogu vaše družine? Kako ste se pripravljali takrat? Doma so nam govorili, zdaj je advent, traja 4 tedne, bomo šli k maši tudi kdaj med tednom, bomo šli k maši ob nedeljah, bomo zapeli adventne pesmi, bomo poskušali biti dobri in bomo drug do drugega prijazni in troci smo poslušali, vsega nismo razumeli, ampak ker je bila mama, ker je bil oče za takšno stvar, ker je stara mama pripovedovala čudovite zgodbe, nas je to zagrabilo in potegnilo za seboj in smo tudi sami kar komaj čakali, da bo. Pravite, nismo razumeli vsega takrat, ampak najbrž pa ste razumeli, da prihaja tudi sveti Miklavš v tem adventnem obdobju. Seveda smo in kako smo ga čakali, kako smo ga čakali in gledali proti zahodu zvečer, ali bo že kaj rdečih oblakov ali ne, ker je stara mama rekla, Miklavš, piškote, peče, bodite pridni, da jih boste dobili. In smo gledali tiste rdeče oblake in seveda smo bili prepričani, da smo pridni, ne, in smo rekli, o, piškoti bodo. In potem smo mi sedem Miklavžu pisali, 1000 želja smo otroci imeli, mama je nam že dala nekako dopovedati vsega, pa mogoče tudi Miklavž nima, ampak vi kar napište, bo že kaj prinesel. In tisto jutro, ko smo slabo spali in potem zgodaj prišli v hišo, glavni prostor kmečke hiše, tam so bili pehari, tam so bili škorni, karkoli je kdo imel in noter so bile neke stvari, seveda tudi piškoti, bomboni, orehi, suhe krhline, morda tudi jabolka ali pomaranče, pa še kakšna kos oblačila ali kaj podobnega. Kako veseli smo bili otroci tega. In potem smo povedali, otrok je iznajdljiv, da to ni ta zadnji dan, da saj na tem našem koncu Dolenjske je tudi Božiček nosil darila. Na čist drugi način. Če boste pridni, če boste na svet večer lepo vse pripravili in počakali noči, bo prišel Božiček. In troci smo se spravili na peč, tam je bilo toplo, luč je bila ugasnjena in smo čakali, kdaj pride. In v nekem trenutku so se vrata odprla in nekdo je iz neke posode, košare ali kaj podobnega po hiši stresel dobrote. Orehe, jabolka, krhle, bombone in tako naprej. Otroci pa dol in potem, to pa smo imeli tako,
da smo lahko si vsak svoje nabral, ne? In dor je bil bolj iznajdljiv, bolj priden, pa včasih tudi malo nekoga odrinil, zlasti starejša z bratom, sva se mlajšega brata pa sestro hitro v kašen kot spravila, ker ni bilo velik, pa so nas potem opozorili, da ni lepo, da moramo vsi enako imeti, pa smo razdelili potem tista darila in potem je bila pa božična večerja. Bogata, dobra, smo jo bili veseli, smo zapeli ob jaslicah Sveto noč ali še kakšno drugo pesem, smo molili, takrat smo otroci naprej molili in potem smo že malo pogledovali na uro, kdaj bo 11. v 10:30, ker bomo šli k polnočnici. Od mojega doma do cerkve je dobra ura, 4-5 kilometrov in smo šli starši k polnočnici z baklami. To je bilo, če je bil še sneg in v mojem mladosti je bilo veliko več snega kot pa sedaj, smo hodili po snegu, oče je bil spredaj z baklo, potem je tudi nam otrokom naredil kakšno manjšo bakljico, da smo si svetili in smo šli, po mrazu sneg je pel, pa smo videli, da sosednjega griča prihajajo, pa tam zadaj prihajajo in so se te procesije luči zbirale proti farni cerkvi, tam smo pogasili tiste bakle v snegu in šli v cerkev in bili pri polnočni maši, malo zaspani, malo nas je zeblo, ampak čudovito petje, to je tisto, kar mi je ostalo v spominu. Pa je Božič danes, ko gledate z današnjimi očmi, še tak, kot je bil nekoč, ali se vam zdi, da je Božič nekako ta materialni vidik zaslepil to duhovno komponento? Žal, takšnega Božiča ni več v tolikšni meri, kot ga je bilo nekoč. Marsikateri družini še znajo na podoben način, v drugačnih pogojih, v boljših materialnih razmerah, otrokom še vedno pripraviti neko veliko presenečenje, veliko pričakovanje, jih spodbujajo tudi k molitvi, in otroci pomagajo pri delanju jaslic. Če pa ni vsebine, to so zunanji obredi, če pa ni vsebine, da mama ne ve povedati, da je tam Jezušček, ki nas ima rad in da je zato prišel, da bomo se vsi mi radi imeli. Potem je pa to seveda nekaj osiromašen, Božič, samo en kup daril, je premalo, ni tiste fantazije, ni domišljije, ni tistega veselja, ki je v skrivnosti, ne v paketih, vse paketi so pomembni, ampak tista skrivnost je pa še globlja in se je že globlje v srce. Jaz ne znam povedati, kaj sem kdaj dobil. Nekaj sem dobil, sigurno. Vendar spominjam se tega veselja in tega pričakovanja. No, morda se je res samo razumevanje Božiča nekoliko spremenilo tekom časa, tekom zgodovine, ampak njegovo sporočilo je pa vsako leto se mi zdi še bolj aktualno in bi moralo še bolj živeti, kaj ne? Še toliko bolj. In ker danes marsikatera družina tega ne zmore več sama, smo drugi, župnija in drugi verni ljudje poklicani, da si pomagamo, da skupaj ustvarjamo to potrebno duhovno vzdušje, da smo veseli drug drugega, da z veseljem pričakujemo, da svoje včasih preveč puste, kisle, zadirčne obraze, malo staro šaro, pa smo nasmejani, pa smo veseli, pa ljudi pozdravljamo, pa jim vošimo praznike. In to poskusta enkrat tole na ta način, ljudje, slučajni mimoidoči, ki bojo slišali dober dan, pa lepe božične praznike, bo se veselo stavil, pogledal veselo, rekel hvala, tudi jaz vam želim. Drugače bi pa lahko šli mimo kot tujci, kot gremo sicer pogostoma vsak dan. Ja, december je res zares tisti čas, ko naj bi si izrekli morda še več in naklonili več časa in pozornosti. Dejali ste že nekaj v darilih, ki ste jih morda prejeli kot otrok in potem kasneje. Katerega darila pa se danes morda ali pa kakšne oblike darila pa se danes najbolj razveselite? Prijazne besede. Potem kakšnega telefona, ki ga nisem pričakoval, pa neki znanec, daljni
sorodnik ali prijatelj ali karkoli že, pa me pokliče, pa reče, praznike ti voščim, pa se najprej seveda zahvalim, pa režim pa oprosti, ker se jaz nisem spomnil na tebe, da bi te jaz poklical ali da bi ti pisal. To so taka lepa presenečenja. Potem kaj lepega zveš, kako se je to ali ono rešilo. Ljudje imajo veliko križo, veliko preizkušenj. In v teh dneh okrog Božiča novega leta si malo več pripovedujemo, si malo več časa vzamemo drug za drugega in takrat človek zve tisto, kar bi sicer lahko že vedel pol leta prej, ampak kdo bed me ni povedal in sam se nisem zanimal. Zdaj v teh krokih dneh pa se ljudje malo več pogovarjamo in kaj zvemo in če je človek tam nekdo doživel neko lepo stvar, sem tega vesel. Osebno pa sem vesel vsake pozornosti. Veste, darila niso pomembna po velikosti, ampak darila so pomembna, če vidiš, da ti ga nekdo da iz srca. Pa je to navadna rožica, a je to ena knjiga, ki nekdo ve, da rad berem, pa mi da eno knjigo za Božič, ali kaj podobnega, ali pa lepo misel, ki jo sam ne bi nikjer našel. Danes seveda si pošiljamo razne tudi po internetu zgodbe, slike. In to so lepe stvari. In tega je človek vesel. Ja, Božič se mi zdi je če dalje bolj tudi osebni praznik. Ampak določeni ljudje, ne, seveda, se nahajajo ali pa se nahajamo, imamo določene preizkušnje, stiske. Kako pa njim približati to vsebino sporočila Božiča in dati nek pogum, da je to nek nov začetek? Kajti, ko je človeku težko, ga je najprej težko prepričati, da Božič pa je priložnost za nek nov začetek, za neko novo upanje. Res je. Ljudje, ki so sami v teh prazničnih dnevih, so lahko še bolj osamljeni, ker čutijo, da je na cesti pa okrog neki vrveš, ljudje nekam hodijo, sam ne gre ne v cerku, ne gre med ljudi in svojo bolečino sam prenaša in gorje, ne, če si v preizkušnji sam. Če imaš nekoga, ki ti stoji ob strani, je bolečina pol lažja. Je pred vse lažje in svetlejše. To moramo ljudem, ki so v stiski, pomagati pa omogočiti. Srečanja, obiske, prijazne besede, pol čokolade, eno čokoladico in kaj podobnega. Teta, ki že nisem videl dolga leta, pa spriješ na obisk. Joj, kakšno veselje. In tudi ljudje, ki sicer na vides srečuješ, ki je na cesti, čisto navadni klošar, ki bo morda tudi na praznik tam nekje stal, pa fehtal za evro ali dva, pa ponavadi človek reče delati, pa greš mimo, ne. Takrat bi se dobro ustaviti, pa reči, dragi prijatelj, ti želim lepe praznike in da jih boš lepše doživel, glej, te povabim na kavo, ti dam denar za karkoli, se je velika nevarnost, da bo tisto karkoli žganje ali vino, ampak človeku ne daš neko pridgo, zakaj je tašen kot je, ampak ga poskušaš razveseliti. To so taki ekstremni primeri. Imamo pa ljudi, me sosedi, ki se bežno poznamo. Dajmo se pozdraviti tisti dan. Pa ne čakati, da bojo oni. Na vsa usta, živijo sosed, vesele praznike. Ja, to. Ja, nekdo mora storiti prvi korak. Absolutno. Ne moramo pa še mimo ene teme, ki je priča Evropa v teh dneh in tudi Slovenija. Vemo, da prav čez Slovenijo tudi poteka ta val oziroma reka prebežnikov in beguncev, ki v zahodni Evropi iščejo boljše življenje, boljše pogoje za delo in tako naprej. Najbrž za njih pa težko morda tudi razumejo, da je Božič sporočilo miru, družine, kajti borijo se za golo preživetje. Ja, to je seveda velika, velika tragedija današnjega časa, tudi naše domovine, pa cele Evrope. Te milijonske množice ljudi, ki želijo priti drugam iz svoje okoliščine, ki so težke.
Zdaj seveda človek ne mora biti po eni strani ravnodušen do tega in ne bi imel človek srca, če ne bi ga sočutje prevzelo, ko vidi trpljenje ljudi. Po drugi strani seveda moramo biti tudi toliko realisti, da vemo, da je morda zadaj tudi kakšen drugi namen. Da ni samo revščina, da je včasih tudi želja, pojdimo v Evropo ali kakorkoli že, ni čas in ni priložnost, da bi jaz to sodil, presojal, ampak v božičnem času je pa res priložnost, da sočutjem gledamo na te ljudi in da zanje molimo. Večina teh beguncev so muslimanske vere, zato krščanskih praznikov ne poznajo, so prepričani, da pač oni drugače praznujejo, da mi tukaj smo mrskaj pomešali, nas imajo za krivoverce, vedo pa, da smo katoličani, vedo, da so drugi kristjani pravoslavni in podobno. Če ne more človek drugega narediti, lahko zanje moli. In lahko pa še kaj drugega naredimo, ali damo kakšno pomoč, ali gremo za en dan med prostovoljce, ali poskušamo obiskati ljudi, ki so v neposrednem stiku s teh, pa so naši znanci dol, pri Brežicah ali v Beli Krajini ali na Štajerskem, kjerkoli. Tem ljudem, ki so neposredno soočeni, zaželiti vesel Božič kljub takim preizkušnjam. Vse onih ne moreš nagovoriti, ker te ne razumejo in tudi teh naših dobrih besed in pogledov najbrž ne bi prav dojeli in razumeli, ampak lejte, so še druga vrata in ena najmogočnejših je molitev za ne. Je morda, kar ste tudi zdaj, o čemer sva zdaj govorila, torej ta begunsko-prebežniška kriza, morda tudi to razlog, da je papež Frančišek 8. decembra razglasil za, in zdaj celo leto bo potekalo, sveto leto usmiljenja in to je pač naredil kot izredno leto, ni prišlo po naravni poti. Morda je to tudi ta razlog, o čemer sva zdaj govorila? Zelo verjetno, natančno ne vem, ampak redna sveta leta so vsakih 25 let, vmes pa lahko se zgodi tudi izredno sveto leto. Begunska kriza, okoljske katastrofe, revščina tretjega sveta, tisoč nerešenih problemov, krivic, ki jih ljudje doživljajo, kakšne krivice nekateri doživljajo. In smo mi bogati svet, mi smo del bogatega sveta, preveč brezbrižni. Ljudje, ki nekje daleč, danes svet je postal mehna vas in tudi v Črni Afriki ali pa v daljem Afganistanu preko spleta vidijo zahodne razmere in rečejo, ja, se tja bi pa je šel in pa bistveno lepše kot pa tle v mojem nesrečnem podrtem mestu. In ljudje, ki si upajo, pa ki imajo nekaj denarja, grejo na pot. Se pravi, to razumeti, po drugi strani pa smo ljudje odgovorna bitja apelirati na politike, na naše ministre, vlade, pa ne samo mi, cela Evropa mora tukaj narediti kakšen korak več, da bi z večjo pozornostjo, z večjo odgovornostjo se te zadeve rešile. Tudi na ta način, da ne bi ti milijonski vali prihajali kar naprej, ker enkrat pa res ne bojo več imeli kam iti. Tako da tukaj je veliko stvari in najbrž papež to zelo dobro pozna. In kaj naj si reče pri vsem tem, kar ve, ljubi Bog. Samo ti še lahko pomagaš. Bodimo usmiljeni drug do drugega. Ob zgledu Jezusa, ki je bil usmiljen z nami, z našimi grehi in bo vedno usmiljen, naj bi bili tudi mi takšni drug do drugega. In če bo sveto leto to malo spodbudilo, potem je doseglo svoj cilj. In če bodo naša sveta vrata, tamle na severni stalni stolnice, ljudi spodbudila, da so simbolna vrata, skozi katera stopaš v neke drugačne odnose z ljudmi, z Bogom, so opravile svoje poslanstvo.
Ja, ravno to je bilo moje naslednje vprašanje. Ste se te obnove in tega blagoslova teh vrat lotili naključno ali, mislim, je naključno se upada s tem svetim letom usmiljenja ali ste načrtovali že prej? Ne, to je bilo povezano s papežo napovedjo svetega leta, kjer je papež prvič v zgodovini krščanstva zapisal, da ta sveta vrata naj ne bodo samo v Rimu, v teh glavnih bazilikah, ampak da naj imajo v vsaki stolnici ena sveta vrata po vseh večjih marijnih božjepotnih cerkvah, da ljudje, tudi če bi šli mnogi, vsi ne morejo v Rim. Lahko pa grejo v Novo mesto, lahko grejo na Breze, lahko grejo na Zaplac, lahko grejo v Maribor, v stolnico. Posod bodo sveta vrata, ki imajo isto sporočilo. Vstopamo, da bi bili najprej sami deležni Božjega usmiljenja, vstopamo, da bi to usmiljenje delili tudi naprej. Gospod Gril, kako pa boste vi preživeli ta čas še do polnoči in potem božični dan? Najbrž da tudi, da delovno. Bo še malo božične večerje, zdaj rek malo. Potem pa grem, imam prvo božič, polnočno mašo, že ob 9. zvečer v Ždini vasi. Pač ne more biti vse maše ob polnoči in bom ob 21. v Ždini vasi pomagam župniku iz Otočca. Se potem hitro vrnem in bom še pri polnočni maši v stolnici, pač bom somoševal skupaj škofom in ostalimi duhovniki. Na sveti dan pa bom šel nazaj v Ždinjo vas, tam maša zopet tam okrog 9. Ob 11:30 bom imel mašo na Gornjih Kamencah, ker župnik Virant iz Kamenc bi moral sicer imeti 4 maše. Sem rekel, pridem iz Ždine vasi, imam jaz eno mašo. To bo moja tudi tretja in popoldne bom pa najbrž malo utrujen in bom šel domov k bratu. Mimo Britofa, kjer so starši pokopani. Prazniki tudi povezujejo žive in mrtve. Tako je. In ko sva že ravno pri koncu, nekako sva šla čez vse teme, čez tiste malo bolj prijetne, kot tudi tiste, ki so rak rana sodobnega časa. Kakšno voščilo, kakšno sporočilo pa bi vi imeli za naše gledalke in gledalce, ki nas spremljajo, mlade in stare, verujoče, neverujoče, ne glede na njihov status? Glejte, ta potrošniški blišč, ki se nabira okrog Božiča, nakupovanje in govorenje, da čim več nakupiš, tem bolj si srečen, tem bolj doživiš Božič, to je potrošniška farsa. In ne temu nasedati. Ni važno, ali imam to, ali nimam onega, važno je, da so prijatelji, da se pogovarjava, da so si blizu. To želim, ne? To bližino med ljudmi, pa hkrati tudi bližino z Bogom, ker tukaj smo povezani. In tudi tisti, ki ne verujejo, veste, veliko ljudi poznam, ki pravijo, da ne verujejo, pa se z njimi pogovarjam, pa vem, da v srcu nosijo eno veliko hrepenenje. Ga ne znajo imenovati. Ne bojo temu rekli Bog, ampak nosijo eno dobroto, eno hrepenenje, eno ljubezen. To je Božič. To je Božič. Tudi če je Jezus še malo skrit, ampak se je vendar usmiljen, potrpežljiv in bo že kdaj pokukal iza kašnega Boga. Tudi v življenje teh ljudi. Gospod Gril, jaz se vam najlepše zahvaljujem, da ste si utrgali ta čas, te minute za najem pogovor na ta sveti večer in vam želim seveda vsem vam in blagoslovljene božične praznike in vse dobro. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa če zaključim z eno od misli, ki pravi, da so poti, ki vodijo v nove kraje, so poti, na katerih se marsikaj doživi, so poti, ki vodijo v nova spoznanja in so poti, ki vodijo v srce ljudi. In prav teh različnih poti vam v naslednjih dneh in v letu 2016 želimo čim več. Hvala za pozornost, lep praznični večer in lep božični dan. Tej lepi misli se pridružujem tudi jaz. Hvala lepa.